izvedli v tem tednu. Vsi skupaj zdaj vabljeni na parkir, eno skupinsko fotografijo, naši sončki plesalci, vsi tisti, ki ste pomagali, da je ta govor takšen, kot mora biti. In ki potrebuje praktično delo terapije in potem naši sončki se bodo fotografirali, vi jim boste še namenili en velik aplavz in hvala za vaše obiske danes tukaj na glavnem trgu. Pomagajte sončko, kakorkoli lahko in